Od koga je bila pravzaprav odločitev, da se je hčerka odločila za košarko, oziroma da ste opisali v košarko? Ja, glede na to, da smo v košarkarstvu, smo slišali veliko o uspehih košarkarskih klubov Grosuplje, zlasti pri dekletih, trenerji zelo dobro delajo, smo se odločili, da bomo hčerko popisali tudi v ta klub in ji da na nek način možnost, da pridobi mogoče kaj več kot v kakšnem drugem klubu. Kaj lahko pridobim več? Veliko znanja, potem pa enega lepega odnosa do športa, pa do svojih sovrstnic, ker se mi zdi, da v tem klubu veliko delajo tudi na temu, da se otroci uživajo v športu, da spoštujejo drug drugega, spoštujejo starše, kar je pa tudi v končni fazi zelo pomembno. Ne? Je to finančno velik zalogaj? Pa ne, za enkrat kar gre. Se bi tudi sami košarkarca? Ja. Kje? Včasih je bilo še košarkarski klub Olimpija, ženski del pa sem tam igrala, ampak precej časa nazaj. Koliko časa, kdaj je bilo to? Ne, pa ti pa ne povem.